V cerkvi Svetega Duha v Črnomlju so sinoči odprli slikarsko-kiparsko razstavo vseh članov kulturno-umetniškega društva Artoteka Bela krajina in z njo obeležili 20-letnico delovanja društva, ustanovljenega na pobudo akademskih kiparjev Jožefa Vrščaja in Dirka Heja. Ob ustanovitvi je bil ključni namen društva oddaja likovnih del v najem, kar je bilo takrat za Slovenijo nekaj povsem novega. Zelo hitro pa se je dejavnost društva razširila na prirejanje likovnih kolonij, razstav, na druženje ter izmenjavo mnenj in znanj umetnikov, kar je še danes stalnica delovanja Artoteke. Artoteka ima člane stare 20 let, ima člane stare 40 let, ima člane stare 60 in člane, ki so stari 80 let. Če to skupaj uspe zdržati 20 let, potem je neka osnova, na kateri se lahko kljub težavam delovanje nekega društva nadaljuje. Ker pa društva ne bi bilo brez pobudnikov, Vrščaja in Heja so se jima ob 20-letnici zahvalili za njuno delo in jima podelili naziv častna člana društva. Z enakim priznanjem so se spomnili tudi pokojnega, več let zagnanega predsednika Artoteke Staneta Lozarja. Priznanje je sprejela njegova soproga Vika Lozar. Društvo se pomlajuje oziroma vse več je novih članov in mlajših. Jaz gledam na vse to zelo pozitivno, verjamem, da se nas bo še več zbralo, namreč poznam ljudi, ki ustvarjajo, pa se mogoče ne upajo takoj pokazati vsema, ne? Ampak se mi zdi prav, da jim na tak način omogočimo. Pomembno je, pravi prvi predsednik društva, da... To, kar Artoteka, kar člani Artoteke delajo, nekdo vidi in nekdo opazi. In danes, v tem trenutku, se mi zdi, da so ljudje s svojim obiskom to potrdili. Zbralo se je zelo veliko ljudi, ki so si z zanimanjem ogledovali slikarska in kiparska dela 24 članov Artoteke. Svojo ustvarjalnost so predstavili v zelo različnih tehnikah in slogih ter obiskovalce razstave nagovorili z različnimi zgodbami in motivi. Na razstavi sodelujemo tako akademiki kot ljubitelji, ampak te ljubitelji so zelo, zelo dobro izobraženi, so izvrstni, že skoraj bi rekla na meji profesionalnega. Zagotovo, da je kar nekaj, ki so se tako spremenili in tako dobro delajo, da jih mogoče celo v lastnem okolju ljudje redko opazijo. Delo v društvu, ki vseh 20 let združuje tako akademske kot ljubiteljske slikarje, je torej obrodilo sadove. Številne slikarske kolonije, ki so jih na različnih koncih Bele krajine pripravili v minulih letih, so spodbudile člane društva k ustvarjanju. Nastala dela so razstavljali v celotni Beli krajini in tudi širše. Eni ustvarjajo za hobi, zaradi tega, da potem ustvarjajo delo, ki bo polepšalo ambient. Drugi so tisti, ki imajo namen, da razvijajo umetnost naprej. In pomembno mi je to, da vsak, ki tukaj ustvarja, da je aktiven, da razvija svoje likovno ustvarjanje, svoj čut za likovno ustvarjanje. V 20 letih obstoja so člani Artoteke pustili velik pečat na področju likovne umetnosti v Beli krajini, za kar se jim je zahvalila tudi županja Mojca Čema Stepanovič, ki je odprla razstavo ob 20-letnici društva. Ustanovna člana Dirk Hej in Jožef Vrščaj pa sta zadovoljno ocenila, da je kult Artoteka dosegel cilj, ki so ga zastavili ob ustanovitvi. Je dosegel svoj cilj. Je dosegel svoj cilj. Člani društva s svojimi likovnimi deli redno opremljajo poslovne prostore nekaj javnih ustanov v črnomalski in metliški občini. Pripravljajo večdnevne likovne kolonije, razstave in sodelujejo z drugimi likovnimi društvi Slovenije in Hrvaške. In tako bo tudi v prihodnje, pravi predsednica, akademska slikarka Andreja Verderber, ki napoveduje tudi nekaj večjih projektov. Vse s ciljem, da bi še naprej razvijali likovno kulturo v Beli krajini in spodbujali ljudi k likovnemu ustvarjanju. Zelo dober odnos pogojijo tudi z vsemi drugimi kulturnimi ustvarjalci v Beli krajini.